Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Touran Comfortline z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2018 in ima 57.396 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji izpušni lonec v odličnem stanju, zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju, prav tako na desni strani vse komponente vzmetenja so v odličnem stanju, rezervoar goriva je brez poškodb in je v odličnem stanju, leva in desna zaščita podvozja obe brez poškodb in v odličnem stanju, prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb in so v odličnem stanju, prav tako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju, zaščita motorja je brez poškodb in je v odličnem stanju, prednji odbijač vozila z rahlimi površinskimi praskicami, vendar je v odličnem stanju, prednje levo platišče brez poškodb v odličnem stanju, pneumatike letnik 2019 in 4 mm profila, levi prak vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju, zadnje levo platišče prav tako brez poškodb v odličnem stanju, pneumatike so letnik 2018 in imajo 4 mm profila, zadnji odbijač vozila je brez poškodb in je v odličnem stanju, zadnje desno platišče je brez poškodb, je v odličnem stanju, pneumatike so letnik 2018 in imajo 4 mm profila, desni prak vozila je brez poškodb in je v odličnem stanju, ter prednje desno platišče, prav tako brez poškodb, v odličnem stanju, pneumatike letnik 2019 ter 4 mm profila.